Hvala, lepo pozdravljeni še v mojem imenu in ščepec duševnega zdravja pred kosilom, ker smo že zelo blizu. Ja, kot je Agata povedala, tale zbornik je nastal kot eden izmed produktov projekta, ki se je nekako v prvem dvoletju kar izjemno dobro prijel, namreč cilj njegov je bil dvigniti raven pismenosti o duševnem zdravju, še prav posebej iz področja motenj razpoloženja. Namreč vsi podatki kažejo, da je duševno zdravje postala pravzaprav prioriteta na področju javnega zdravja. In sicer bremena duševnih motenj, se pravi različne posledice, tako na življenje, na ekonomijo in tako naprej, so v družbah že tako zelo velike, da se izjemno fokusirajo tudi na posebne programe, ki nekako delujejo preventivno, pa tudi promocijsko. Zdaj, Slovenija je, tako kot na mnogih področjih, žal tudi na tem področju, malce plja za razvitejšimi. Če vas samo spomnim, šele leta 2008 smo dobili Zakon o duševnem zdravju. To je v povprečju 30 let kasneje, kakor so vse razvite države, recimo Evropske unije. In velik preobrat, ki se je pa zgodil konec leta 2018, predstavlja pa nacionalna resolucija o duševnem zdravju. Zakaj gre? Vzpostavlja se popolnoma nov sistem na področju zdravljenja duševnih motenj. To ne bo tako, kot smo do zdaj recimo poznali, in vsi verjetno veste, da je velik problem priti do psihiatra, do psihoterapije, do različnih storitev iz področja, recimo, ki ga izvajajo trenutno samo nevladne organizacije. Ustanavlja se 24 centrov, regionalnih centrov za duševno zdravje, tako za otroke kot za odrasle. In to pomeni, da vsakdo, ki bo potreboval pomoč, bo potrkal na njihova vrata, takoj bo sprejet, takoj se mu bo nudila pomoč, usmerili ga bodo v psihoterapijo, v različne farmakoterapevtske pristope in tako naprej. Skratka, v duhu tega smo mi peljali tudi ta naš projekt. In kot smo že na začetku omenili, eden izmed produktov je pravzaprav tudi ta večavtorski zbornik, kjer smo predstavili v 21 člankih, v bistvu strokovnih in znanstvenih, področje predvsem motenj razpoloženja. Motnje razpoloženja so namreč motnje moderne dobe. Najbolj pogoste so. Ocenjujemo, da nekje polovica prebivalstva bo v življenju ali prehodno ali za daljše obdobje utrpela ali pa trpela za kakšno od motenj razpoloženja. Tukaj govorim predvsem o depresiji, o anksioznih, se pravi motnjah tesnobe in s stresom povezanimi duševnimi motnjami. In mi smo v zborniku naslovili najrazličnejša področja povezana z motnjami razpoloženja. Govorimo tako o farmakoterapiji, se pravi zdravljenju zdravili, o različnih pristopih psihoterapije, značilnosti posameznih motenj in tako naprej. Dobršen del prostora smo v zborniku namenili tudi rezultatom našega programa. Namreč mi smo zajeli v našem programu tako rekoč celo Slovenijo. Postavili smo eno izobraževalno spletno platformo, prav posebej smo se pa fokusirali v izobraževanja v regijah, kjer so tveganja za razvoj slabega duševnega zdravja še prav posebej velika. Govorimo o severovzhodnih regijah, to je Koroška, Štajerska in Pomurje. Tam smo v okviru naših delavnic v bistvu izobrazili 1100 udeležencev, kjer smo jim v bistvu na teh delavnicah popolnoma praktično prikazali, kako prepoznavati težave pri sebi, pri drugih, kakšne oblike samopomoči obstajajo, kam se lahko obrnejo po pomoč in tako naprej. No, učinke in rezultate našega programa smo tudi vrednotili in moram reči, da so izjemno spodbudni. Ta program je financiralo Ministrstvo za zdravje in upamo, da ga bo tudi podaljšalo, kajti izkazalo se je, da je že zdaj veliko povpraševanje po izobraževanjih, po obliki dela, ki smo ga mi v bistvu izvajali v sklopu tega programa, tako da trenutno čakamo na rezultate in upamo na najboljše.
Torej, rezultati pokažejo, da so tovrstni programi izjemno učinkoviti, ne samo kratkoročno, tudi dolgoročno. Tako da naslednja etapa, ki bi se naj začela v naslednjem letu, bo pospremljena z nekim zelo pozitivnim predhodnim delom in upam, da tudi z boljšimi in še učinki, kar se tiče duševnega zdravja v Sloveniji. Namreč, če se primerjamo z državami našega kroga, capljamo na koncu. Pri nas je ogromno težav v duševnem zdravju, prevladuje izjemno velika stigma, to pomeni, da je ljudi sram o tem govoriti, da ne poiščejo pomoči, da v bistvu tudi, ko so v procesih različnih zdravljenj in tako naprej, se ne znajdejo najbolje. In ravno tovrstni programi pravzaprav jih okrepijo in tudi so dobra popotnica za dolgoročno boljše obvladovanje težav v duševnem zdravju.